Gospodarska zbornica Slovenije, Združenje za tekstilno, oblačilno in usnjarsko predelovalno industrijo ter Studio Design Sonja Šterman vas vabita na drugi simpozij v uniformah z naslovom Tehnične zahteve dobavitelji in proizvajalci pot do kakovostnega oblačilnega sistema. Štirim strokovnim predavanjem bo sledila okrogla miza z gosti iz inštitucij, ki se dnevno ukvarjajo z uniformami. Strokovni dogodek bo popestrila razstava oblačil nove celostne podobe zaposlenih v službi za varovanje v podjetju Krka, DD. Simpozij bo potekal v prostorih Gospodarske zbornice Slovenije 12. aprila 2012. Vabimo vas, da se nam pridružite.